Danes bova prebrala knjigo od Primoža Suhodolčana in sicer naslov Trmasti motorček. Nekoč je bil en motor. To ni bil navaden motor. Ta motor je bil nekaj posebnega. Ko navadnim motorjem zmanjka goriva, se odpravijo v prvo motorsko okrepčevalnico, kjer se do vrha napijejo bencina. Za sladico si privoščijo še skodelico olja in potem veselo ropotajo naprej. Ta motor pa je res bil nekaj posebnega. Pravzaprav je bil motorček, ker je bil še zelo mlad. Kadar ga je očka odpeljal na pijačo, je motorček vedno trmasto rekel: "Ne bom pil, nisem žejen." "Kako nisi? Seveda si žejen. Rdeča lučka ti že sveti," mu je odgovoril očka. "Nikar ne skrbi, bom jaz naročil." "Želite, prosim?" je vprašal natakar. "Za mojega sina bi prosil malo bencina." "Očka, jaz danes ne bi bencina," se je branil motorček. "Ja, kaj pa boš potem?" ga je vprašal očka. "Mleko," je odločno rekel motorček. "A se ti hecaš?" se je zasmejal očka. "Noben motor iz naše družine še ni pil mleka. Ha, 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 ha." "Prav, potem bom pa vodo." "Vodo?" je streslo očka. "Nikar se ne čudi, v šoli smo se učili, da je voda najbolj zdrava pijača," je povedal motorček. "Mogoče je res zdrava, ampak ne zate, saj veš, da voda še za očevelj ni dobra, kaj šele za v motorček," je pojasnjeval očka. "Prav pa ne bom vode." "Priden, bom pa limonado." "Limonado? Limonado, ja. Zakaj pa?" "Zato, ker ne." "Zakaj, ker ne?" "Zato, ker če rečem ne, pomeni to ne. Ne boš pil takšnih reči. Natočite mu bencina," je odločno rekel očka. 20 litrov bencina torej," si je zapisal natakar. "Želite še kaj?" "Ne, hvala, samo bencin za ta malega in za povrh še malo olja," je potrdil očka. "Bencina ne bom več pil, ker mi smrdi. Od olja pa se bom zredil," je rekel motorček in stisnil ustnice. "Brez skrbi, ne boš se zredil. Kdo pa se sploh lahko zredi od steklenice olja na dan?" je razložil očka. "Daj no, če ne boš pil, ne bova prišla nikamor." "Ne boš pa nesel." "Nosil te pa ne bom, dovolj si velik, da lahko sam voziš." "Prav, če ne smem piti tistega, kar hočem, bom pa kaj pojedel," je rekel motorček in naročil. "Ene čevapčiče, prosim, ali pico, ali pa kaj zelenjave." "Nikakor," se je vmešal očka. "Pica in zelenjava škodita vsakemu dobremu motorju. Poslušaj me, sinko, če boš jedel takšne reči, se boš zares pokvaril. Zaletelo se ti bo, kašljal boš in potem boš kar naenkrat obstal. Zate je najbolj zdravo, da piješ bencin in olje. Tvoja hrana mora biti tekoča. Če je tako, bom pa eno toplo juho." Natakar se odkašljal in z rahlim nasmeškom rekel: "Mladi gospod, juhe nimamo." "Vidiš, da nimajo. Zdaj pa je konec besed. Natočite mu bencina, kot sem najprej naročil, in na olje ne pozabite," je zaključil očka. "Lahko ti povem, da je tako šlo iz dneva v dan, iz tedna v teden in iz leta v leto. Mali ni hotel piti, očka pa se ni nehal jeziti. Ko je motorček končno zrastel, je nekega večera srečal lepo motorko. Skoraj bi obstal in zaribal, tako lepa se mu je zdela. Zbral je ves pogum in je vprašal: "Zdravo, punca, a greva kaj spit?" "Pa pojdiva, samo bencina ne," je odgovorila motorka. "Fino, tudi jaz ne maram bencina," se je razveselil motorček. "Ne skrbi, bova že kaj našla." In sta res, že na prvem zmenku sta divjala, drdrala in ropotala, da se je slišalo v sedem vasi. Še danes, ko je minulo že 1000 let, sta še vedno zdrava kot prvi dan. Bencin je zanjo samo še zgodovina. In če vprašaš, kaj je tista skrivnost, ki upoganja, ti bosta takoj odgovorila: "Ljubezen naj vžene naprej, ljubezen je najboljši bencin. Brum, brum." Zdaj pa lahko noč, pa en požirek ljubezni za pomoč. Pokri se, zavi se in zaspi.